skupno dobro, torej ni potuha za kakršnokoli nedelovnost, ampak omogočanje državljanom, da si pomagajo sami. V tem primeru je prav gotovo skupno dobro, recimo, red. Taka zakonodaja, da zagotavlja uspešno delovanje, pravično porazdelitev družbenega premoženja, imetja. Skupno dobro je predvsem dobro urejen pravni sistem, pravno varstvo, ki zagotavlja recimo, da človek, ki mu je bilo kakšna, recimo, kakšno dobro prikrajšano ali se je znašel v nekem sodnem postopku, kjer išče svojo pravico, da lahko do te svoje pravice pride v razumnem roku in tako naprej. Skupno dobro so prav gotovo pomoč, ki jo daje državna politična skupnost tistim, ki so najbolj prikrajšani za to, da se njihove izhodiščna pozicije, se pravi štartne pozicije, čim bolj izenačene. Skratka, to je celotna vsota ugodnih pogojev za to, da lahko vsakdo naredi najboljše zase. V tem primeru, če sem zelo konkreten, bi prav gotovo k temu skupnemu dobremu sodilo, da bi lahko naše gospodarstvo v bližnji prihodnosti prišlo do finančnih virov, s katerimi bi lahko zopet pognali, kot rečemo, gospodarstvo, recimo, ne? Da bi ustvarilo lahko nova delovna mesta. Se pravi, gre res za zagotavljanje in do teh pozitivnih, dobrih izhodiščnih pozicij in seveda ta nestabilnost, kot vemo vsi, kot ekonomisti opozarjajo, je samo po sebi zlahka razumljivo, nam sedanja kriza, ki je nastala, nekatere možnosti, ki so začele odpirati, lahko zopet nazaj zapre. In to je ta velika nevarnost. Hvala lepa. Matej, če ješ pravite. Mene zanima, to ste res zdaj konkretne reforme, na kojem delujejo ne ta vlada. Zdaj, koliko pa premijerno odstopi, pa verjetno tudi pade vlada. Ali bi moralo biti premijerno dobro državo, da je pomoči kriminske krize? Tukaj se postavlja na stališče cerkve in se zelo močno zavedam, dokod sežejo recimo pristojnosti meje, kjer se lahko izražam. Jaz tukaj ne morem dajati nekega poduka političnim strankam ali pa kakorkoli razsojati med njimi. To ni moja naloga. Moja naloga je, da izvršim en moralni pritisk, če smem tako reči. Moja. Naloga cerkve, ne moja. Da opozorimo celotno javnost in s tem vendarle skušamo vplivati na tiste, ki so pa konkretno odgovorni, da naredijo vse, kar je v njihovi moči in predvsem, da postavijo to, kar je za državo Slovenijo, za naše državljane, med katerimi so tudi naši verniki, smo vsi mi, da postavijo to skupno dobro, ki je naše, res na prvo mesto, kajti vedno obstaja ta skušnjava, da bi neka politična stranka, mislim, da predvsem tako to mi koristi na prihodnjih volitvah, to me ne koristi, tudi če recimo ni najbolje za celotno skupnost, pa za me je dobro. In ravno tu je tisto, kar je najtežje, da politika jasno postavi samo sebe v služenje ljudem, v služenje nam sem in to imenujemo skupno dobro. Hvala lepa. Ja, lepo zdrav, Mirko Majer, kanala. Mene pa zanima, ali je cerkev kraj političnega vpliva oziroma ali je to mesto za odziv na politično krizo? Hvala. Cerkev je del civilne družbe. In v tej civilni družbi so se že mnogi drugi v zadnjem času izjavljali, tako ali drugače. In mislim, da v tej civilni družbi ni nobenega razloga, da se ne bi ravno z teh moralnih stališč, kajti skupno dobro je, to ni politična kategorija, to je moralna kategorija. To je smisel obstoja države. Država ima etične cilje po vsej klasični politični filozofiji in teologiji. Naloga države je zagotavljati državljanom pravičnost,
poštene odnose, red, varnost in to so moralne kategorije za dobro življenje v vseh razsežnostih državljanov. In z tega stališča se mi, na to stališče se mi postavljamo, ne pa na to, da bi zdaj, kot sem že prej rekel, kakorkoli dajali navodila eni ali drugi stranki, se opredeljevali, to je dobro naredila, to je slabo naredila. Tega se vzdržujemo. Opozarjamo pa na resnost položaja in mislim, da s tem samo izražamo misel mnogih državljanov in posebej članov naše cerkve. Hvala lepa. Prosim, gospa. Jaz sem eno vprašanje, gospoda Načkova, v enem od odgovorov, ki ste mi že posredovali, ste napisali, tudi, da se ne želite izrekati okolje odstopov, tudi zato, ker ima vsakdo pravico, da na sodišču dokaže svojo krivdo ali nedolžnost. Zdaj, kot vemo, je pri tem poročilu protikorupcijske komisije torej, zadeva v tem, da ni nujno, da se bo končala na sodišču. Končala se bo le v tem primeru, da bosta Janković in Janša se na sodišču vrnila. Zato me zanima v primeru, da do sprožitve pravnega postopka oziroma drugih pravnih sredstev ne bo prišlo, ali v tem primeru vendarle sodite, da je potrebno, da prevzameta politično odgovornost in odstopita s položaja. Zaradi ugotovitev. To sem že odgovoril, mogoče drugi ne vedo, že včeraj na vaše vprašanje, oziroma danes. Tukaj stojimo na stališču, tudi jaz, da je osnovno pravilo, ki je tudi zajamčeno z našo ustavo in tudi z vsemi mednarodnimi dokumenti o varstvu človekovih pravic, to je pravica do dobrega imena. Vsakdo velja za nedolžnega tako dolgo, dokler ni v nekem sodnem postopku, z neko pravnomočno obsodbo dokazano nasprotno. V ta sklop sodstva, če jaz prav razumem, tukaj me lahko magister Nakič popravi, ker je pravnik, protikorupcijska, tako vana protikorupcijska komisija ne sodi. Izdaja neko mnenje, ki je seveda družbeno odmevno in jaz mislim, da je edina pot, po kateri se lahko gospoda Janša in Janković res dokončno in brezprizivno izkažeta, pokažeta svojo nedolžnost ali pa neutemeljenost teh obsod, sodna pot. Se pravi, kajti samo sodišča so tista v naši družbi, ki lahko dokončno, tudi za vse zavezujoče, opredelita neko krivdo ali pa neko nedolžnost. Dokler pa do tega ne pride, je pa vprašanje njune osebne odločitve, njune vesti, ali se čuti ta krive ali ne. Ne potem nima prepuščeno, kaj bosta naredila, seveda mi jih bomo pa potem lahko sodili na volitvah. In če imate še vi kaj dodati? Mogoče bi to dodal, kot je Naško podaril. Politična odgovornost se ugotavlja na volitvah, eventualno tudi preko postopka v državnem zboru in ustavnega sodišča. Odločitev komisije pa res zavezuje posameznika le v sferi njegove osebne odgovornosti. Odškodninska, kazenska odgovornost pa se v skladu z načelom pravne države uveljavlja na sodišču. Tako da v okviru zagovarjanja načela pravne države in naše ustave poudarjamo predvsem te elemente preko sodnih postopkov ali politična odgovornost preko postopkov v državnem zboru in preko ustavnega sodišča. Hvala lepa. Je še kakšen, če damo še kakšnemu novemu, če še ni bil na vrsti, mogoče? Bog, je Štefanič, družina. Da se vrne še političnosti. Kot veste, pismo kulturnikov, ki je šlo tudi v Ukrajino, govorilo o politično zelo dejavni katoliški cerkvi. Ali vendar le s tem nastopom ne tvegate, da bodo okrepljeni to vrste očitke o politično zelo dejavni, izjemno dejavni cerkvi? Ali mogoče mislite tudi vi, da bi bilo potrebno internacionalizirati vaše stališče, glede na to, da je to čisto pismo tudi postavljeno na nastavu? No, če se oprem ravno to, kar je pravkar rekel magister Naglič, če bi se sedaj jaz, pa na škofje, pa cerkev, mislim, vodstvo cerkve, spustilo na raven
ki je raven, recimo, v državnem zboru, ali pa ja, raven odnosov med strankami, ki so tukaj upletene še posebej. In če bi tukaj zdaj skušali arbitrirati ali ocenjevati, izdajati kakršnekoli sodbe, navodila, kako bi bilo treba, potem bi lahko tako rekli. Ne. Dokler se pa postavimo na to stališče skupnega dobrega, pa mislim, da je ta očitek tudi v tem primeru bi bil neumesten. Tako kako tudi sicer skušamo ohraniti tisto raven, ki je naša in to je raven moralnih vrednot in skupno dobro je temeljna moralna vrednota, ki ni samo politična, ko sem rekel, to je smisel države. Zagotavljanje pravičnosti in skupnost, skupno dobro je smisel države, drugače države ni treba. Ker brez tega potem nam ostane samo še druga možnost, da prevlada tisti, ki je močnejši. Samo dve možnosti imamo. Da v neki skupnosti prevlada tisti, ki ima prav, in to je potem pravičnost, pravo, ne? Sodišče, ki zagotavljajo to, ali pa da prevlada tisti, ki je močnejši. Močnejši ne samo fizično, finančno, vplivno, kakorkoli že, ne? Tudi fizično, recimo v neki diktaturi, s močjo vojske, policije, potem smo pa seveda, po domače rečeno, na področju zakona džungle. In, in to so temeljne moralne odločitve. Sodobna država v 15. 16. stoletju je dejansko postavila to izhodišče, da je da so etične vrednote pravičnosti, enakopravnosti, človekovega dostojanstva, temelj sodobne države. In zato smo za demokracijo, zato smo za vse te inštitucije, ki bi naj zagotavljale ravno te vrednote. Tudi po evropski ustavi, kot veste, je temeljna vrednota človekovo dostojanstvo. Ampak človekovo dostojanstvo ni, če ni pravičnih odnosov. Človekovo dostojanstvo je ogroženo, če prevladuje nasilje kakršnikoli obliki. In zato se tukaj nikako ne čutim, ne moram pristati na očitek, da se spuščamo na področje, katerega se ne bi smeli. Hvala lepa. Je še kakšen nov glas? Gospa iz Pop TV-ja. Ja, imam vprašanje tudi zvezi z centrijo in državo. Kako pa vi načkov komentirate dejstvo, da se je pravzaprav najvišji verski predstavnik v Pakistanu, da je pozval pakistanskega predsednika v odstopu zaradi muslimanske korupcije. In vemo, da imajo tam muslimansko korupcijo. Ja. V Pakistanu je stanje zelo težko. Ne? Jaz sem v intervjuju, ki sem ga imel za družino prejšnji teden, še posebej izpostavil ravno Pakistan, poleg Nigerije. Jaz moram reči, da sem bil šokiran. Moram reči, da še danes težavo verjamem, pa nimam podobnega razloga, da ne bi verjel temu poročilu, ki sem ga slišal na Vatikanskem radiju, ali pa bral, da je v letu 2012 bilo zaradi vere ubitih 105 tisoč kristijanov po svetu, po celem svetu. To je ogromna številka, to je zdaj Maribor skoraj. In, da se, in dežele, kjer se to, ki so najbolje postavljene, so pa ravno Pakistan in pa Nigerija. Ne? Gre tukaj res za hudo versko nestrpnost, katere žrtve so ravno katoličani, pa ne, samo kristijani na splošno. Ne vem, verjetno vam je znan dogodek, zelo tragičen, že nekaj let je od tega, mora biti kakih 10 let, pa še moče več, ko je pakistanski škof, katoliški škof, prišel v tako stanje obupa zaradi stanja tam, predvsem tisti zakon o blasfemiji, o, kaj je blasfemija po slovensko? Bogokletje, ne? Ki je tako napisan, da lahko vsakega nemuslimana obsodijo na smrt. Da je tisti škof, ker ni vedel, kako bi opozoril svetovno javnost, naredil samomor. Tega ne moramo odobravati, ne? Ampak je šokantno. Ne? Samo to je ta stanje, in ki je gotovo zelo, zelo, zelo težko. To je ravno pomanjkanje pravne države in pa
enakopravnosti med vsemi državljani. To se pri nas ne more zgoditi. Ne, upa, ne, to se. Da bi cerkva nekoga pozivala kot stopu za nekoga korupcija. Da bi cerkva pozivala nekoga na visokem položaju kot stopu. Kostopo, to se pravi, če bi bilo res, no, recimo, če bi se ravno po sodni poti, se pravi pa neke nesporne poti, pač, da bi recimo nekdo očitno kršil in bi to bilo tudi dokončno ugotovljeno tudi po tej sodni poti, očitno kršil temeljna pravila demokratične ureditve, zagotavljanja predvsem človekovih pravic, potem bi pa lahko naredili, zakaj pa ne, seveda. Drugi Vatikanski crkveni zbor ima zapisano nekako takole, da je katoliška cerkev pripravljena ali pa lahko katoličani sodelujejo z vsako ureditvijo, pa z vsakimi političnimi silami, ki celovito spoštujejo človekove pravice. To je tisti prak. Hvala lepa. Izvolite. Dr. Stres, prej ste rekli, da je vaša naloga, da vršite moralni pritisk na koga? Preko javnega mnenja. Da sodelujemo v javnem mnenju. Javno mnenje je poleg gospodarstva v sodobni družbi najbolj neodvisni dejavnik. Civilna družba lahko vpliva na politiko preko javnega mnenja in pa tudi jasno preko gospodarstva. To so recimo tista področja, ki so iz političnega vpliva najbolj izvzeta ali pa najbolj neodvisna. In zato je oblikovanje javnega mnenja zelo pomembno. Ravno teda vloga novinarjev, vseh, ki delate v javnih medijih, je tukaj izjemno pomembna, ker je to zelo močan kontrolni mehanizem neke demokratične družbe. Hvala. Še kakšno vprašanje? Če ni vprašanj, se vam zahvaljujemo za vašo navzočnost in poročanje. Gospodu Načkofu, predsedniku Slovenske škofovske konference in gospodu magistru Nagreča, hvala lepa.